Izobraževanje je naše poslanstvo. Sama verjamem, da z izobraževanjem spreminjamo življenja ljudi na bolje. V vseh pogledih postajamo uspešnejši in uspeha si želimo vsi. Je tako? Uspeh zame je vsak študent oziroma študentka vpisana na Erudijo višjo strokovno šolo, ki opravi diplomo in s tem zaključi študij. Zame je uspeh, da v tem tempu, ko imamo družine, službe, lahko še doštudiramo. Pa se imamo zraven še fajn. Zame je uspeh z vztrajnostjo in nekaj odpovedovanja in kančkom sreče doseči zastavljeni cilj ali uresničiti sanje. Uspeh mi predstavlja to, da mogoče na cesti srečam študenta in mi reče, joj, vi ste bila pa moja profesorca, pa tako fino je bilo pri vas. Za mene pomeni uspeh to, da vidim na hodnikih in učilnicah zadovoljne, srečne in nasmejane najstnike. Gimnazija Erudijo mi omogoča lažje šolanje, predvsem šolanje z manj stresa. Zame pomeni uspeh, da v bistvu lahko povezujem letalstvo in pa šolo, se pravi, da sem uspešen v obeh naenkrat. Uspeh je zame uspešen dokončan študij, diploma, mora biti zaradi tega napredovanja v službi. Uspeh zame pomeni zadovoljstvo dijakov, staršev in pa mojih sodelavcev, se pravi tudi profesorjev. Zame pomeni uspeh podjetja, da je podjetje celica ljudi. Zame je uspeh ostati zvesta sama sebi. Zame največji uspeh predstavlja, če kandidati pridejo v pouku z nasmehom, od pouka odidejo z nasmehom in ko se po dolgih letih, 10, 15 srečamo na cesti, ponovno zavidam ta nasmeh. Mogoče tudi uspeh to, da imajo študenti občutek, da niso sami. Uspeh zame prvi vrsti pomeni dober feedback, povezanost med učiteljem in pa med skupino. Moj uspeh je povezan, da čim hitreje rešim tole vodo in šibam naprej. Kaj pa za vas pomeni uspeh? Če si sposodim besede Toneta Pavčka, je zame uspeh, da se delo dobro opravi in da imaš nekoga res rad.